Salamu alaikum, sem Ajda Sitar in pozdravljam vas iz Maroka, kjer odkrivam pravlični Marakeš. Gledate kanal My Makeup in danes vas bom popeljala po magičnih poteh tisoč in ene noči na malo drugačen način. Ustvarila bom make-up videz, za katerega sem poiskala inspiracijo prav v tem čarobnem arabskem mestu sredi puščavskega peska. V videzu bodo prevladovali peščeni, bež oziroma nude odtenki, ne bo pomankalo tudi zlate in za arabke značilnega eyelinerja. Seveda videz ni primeren le za potepanje po Maroku, ampak je kot nalašč za prihajajoče novoletne zabave in druge svečane priložnosti. Začela bom s tekočo podlago L'Oreal True Match, ki nudi dobro prekrivnost in pa ima je tak zrov in ravno prav sivot zaključek. L'Oreal True Match korektor bom nanesla okoli nosu, tam kjer imam malo rdečice, na podočnjake in pa tudi na veke. S tem bom ustvarila eno tako super podlago za senčila, ko bodo še bolj izstopala. Poudarek celotnega videza bo na očeh, porabila bom dve enojni senčili znamke L'Oreal. Odtenek 500 je za moje pojme eden najlepših zlatih odtenkov vseh časov. Nanesla ga bom na celotno veko, ker pa ima tak svetleč metalik odsev in res vrhunsko pigmentacijo, z njim z lahkoto dosežeš tak eleganten in recimo temu prestižen videz. Črno senčilo v odtenku 100 bom nanesla na zunanji kotiček očesa in ga zabrisala rahlo v očesno gubo. Tako bo videz tak bolj zadimljen in še bolj mističen. Tako črno, kot je ta, res težko dobiš, pigmentacija je pri tem senčilu res vrhunska. Pravega arabskega videza ni brez črnega eyelinerja. L'Oreal Superstar Superliner bo naredil videz še toliko bolj dramatičen. Naredila bom črto na zgornji veki in jo rahlo potegnila navzven. Zadnji korak očesnega make-upa je maskara. L'Oreal Volume Million Lashes maskara je danes že prava L'Orealova klasika. Meni je všeč zato, ker trepalnice lepo podari, jih podaljša, hkrati pa jih res dobro loči in ne povzroča grudic. Prvi bom poudarila z L'Oreal Brow Artist Sculpt maskaro, najprej bom s konico zapolnila obrvi, nato pa jih s krtačko še počesala in fiksirala. Da bo moj videz malo bolj zagorel, bom uporabila L'Oreal Glam Bronze Latera Healthy Glow četvrček. Notri so 4 odtenki, 2 rjava, ki delujeta kot bronzer in 2, ki je mogoče uporabiti kot rdečilo. Načeloma lahko kombiniraš vse odtenke med seboj ali pa uporabiš le pod enega. Jaz bom kot bronzer nanesla oba rjava, nato pa še breskov odtenek na vrh ličnic. Za zaključek pa še šminka. Nova L'Orealova šminka Color Rich Gold Obsession v odtenku Nude Gold vsebuje take mikrozlate bleščice, ki ustvarijo res hud videz in ustnice občično še povečajo. Še ena plast L'Orealovega laka za nohte v odtenku 116 Café de Nuit in jaz sem pripravljena na magični Marakeš.